že sama tipala, ki nam dajo zvočne signale, so lahko dobro v pomoč. In vsaka nadgradnja tega sistema za samodejno parkiranje je vsekakor dobro došla. Jaz si vsekakor priporočam, ampak še enkrat, ne se na to zanašati. Še vedno naj bo voznik tisti, ki ima kontrolo nad celotno okolico vozila. Torej moramo sami gledati, opazovati okoli tega. Je pa vsaka asistenčni sistem za mene tudi dobro došla.